Pozdravljeni. Danes zgoduje prvi decembrski dobri mož, to je Sveti Miklavž. Ta običajno obdari vse male in velike otroke, ampak samo, če so bili delavni in so si darila zaslužili. Upamo, da vas je bilo takih čim več in da ste se razveselili kakšnega darilca. Ob tem seveda sploh ni važno, kakšnega ste dobili, šteje namen. Za nami pa je tudi zadnja letošnja volilna nedelja, ko se je odvil drugi krog županskih volitev. Zdaj je torej za vse občine jasno, kateri župani jih bodo vodili naslednja 4 leta. Nocojšnji poudarki pa so lokalne volitve 2022, drugi krog v občini Šmartno pri Litiji in Moravče. Na konstitutivni seji se je sestal novi zagorski občinski svet. Tradicionalni jamatlon vnovič odlično uspel. V nedeljo je bil drugi krog županskih volitev v tistih občinah, kjer v prvem krogu nihče izmed kandidatk in kandidatov ni dobil večine veljavnih glasov. Med njimi sta bili tudi občina Šmartno pri Litiji, kjer sta se v drugi krog uvrstila aktualni župan Rajko Meserko in izzivalec Blaž Izlakar, ter občina Moravče, kjer je potekal volilni boj med sedanjim županom dr. Milanom Balažicem in bivšim županom Martinom Reboljem. Po nedeljskem glasovanju je v Šmartnem pri Litiji postal novi župan Blaž Izlakar, v Moravčah pa je župansko mesto ubranil dr. Milan Balažic. Rad bi izrazil globoko hvaležnost vsem volivkam in volivcem, mojim občankam in občanom Moravč, občine Moravče, da so mi zaupali nov mandat, da so prepoznali, da smo v prvem mandatu vendarle začeli toliko novih projektov, na katere tudi uspešno izvedli, da je potrebno nadaljevati z ekipo, ki se je pokazala kar uspešna. Rad bi tudi povedal, da bom župan vseh občank in občanov, tudi tisti, ki niste volili zame, bom z vami sodeloval, kar se le da tesno, kajti vsi skupaj živimo in delimo to prelepo Moravško dolino in zato moramo zdaj, ko je čas volitev mimo, stopiti skupaj in se znova dogovoriti o tem, kaj so naši prvi cilji in kako jih uresničevati. Zato pa potrebujem prav vsakega Moravčana, Moravčanko, da mi razlaga in pove, kakšne so želje in kako razvijati našo občino. No, to je prva naloga dobrega župana, da se začne pogovarjati z vsemi. Seveda bom povabil prav vse svetniške skupine, da stopimo skupaj in da se dogovorimo, kakšen je skupni program. Ravno zato, ker je to tudi čas sprejemanja rebalansa proračuna, bomo lahko tudi preverili, kakšne so želje posameznih strank in list, pa občank in občanov, in potem tudi nekako v tem smislu spremenili morda kakšno postavko in postavili rebalans proračuna tako, da bo v skladu z temi posodobljenimi željami in novo večino v občinskem svetu. Nekoliko je sicer še zgodaj, pa vendarle pogovori se začenjajo, tako da računam na to, da bo to zelo široka koalicija. Računam na to, da bo to spet podpis sporazuma o sodelovanju, se pravi partnerstvo za razvoj, kamor bom povabil, kar se da, najširši krog ljudi in tistih, ki so torej bili izvoljeni za občinske svetnike, pa tudi vseh ostalih ljudi dobre volje, ki bodo lahko sodelovali ali v našem drugem parlamentu, to je zbor vaših skupnosti, ali preko delovnih teles občinskega sveta in tako naprej. Skratka, želel bi, da čim širši krog občank in občanov sodeluje pri upravljanju naše občine, kajti potem je to zagotovilo, da bomo na pravi poti. Jaz sem izjemno vesel, da so se ljudje odločili za spremembo. Rad bi izkoristil ta čas, da se tudi vsem še enkrat zahvalim, da so se odločili in šli na volišče, me podprli. Hvala lepa. Mislim, da je prav, da poskusimo šmarski občini prinesti nekaj novega, nekaj drugačnega.
želim ostati povezovalen, tako da tudi na tem mestu vsem svetnikom dajem priložnost, da sodelujemo, da skupaj naredimo nekaj dobrega, tako da hvala lepa. Prva poteza je sigurno malo predaha, par dni počitka, potem pa z novo energijo v novo začrtano smer. Prvi projekt bo oceniti stanje občine, želim pač, bom rekel, prevzeti in oceniti, kakšno projekti so v teku, kaj se dogaja. Na podlagi tega bomo pa naredili načrt in upam, da se ga bomo v 4 letih uspeli tudi držati, pa izpeljati čim več projektov. Seveda, vsake volitve so, bom rekel, vaganje odločitev občank in občanov. Tokrat so se pač odločili tako, kot so se odločili. Jaz sem vesel vsakega glasu, ki so mi ga namenili in seveda se zato na tem mestu zahvaljujem, da so videli pač ta program, ki smo ga nekako pelali v zadnjih 2 mandatih kot realen in seveda tudi uresničljiv v prihodnje. Seveda pa tukaj gre čestitka izvoljenemu oziroma na novo izvoljenemu županu. Želim mu uspešno delo, to sem mu že včeraj izrekel, in seveda vso srečo v tem mandatu, da vse te stvari, ki si jih je, bom rekel tudi on, nekako v tem obdobju zastavil, da jih tudi uresniči v zadovoljstvo občanov, ki smo pač seveda, verjamem, na tem mestu potrdili njegovo vizijo in program. Ja, lejte, jaz nisem čist klasičen politik, ne, to mi vsi rečejo, ker se pojavim tako, na enkrat sem preveč črn, drugič sem preveč rdeč, ampak ne gre za to. No. Pač, življenje je vedno en izziv, ne, in vsaka sprememba je, bom rekel, tudi nova priložnost in se veselim tega. V petek se je v Zagorju sestal občinski svet v novi sestavi. Svetniki so potrdili izide lokalnih volitev in potrdili mandat županu Matjažu Švaganu. Občinski svet v novem mandatnem obdobju sestavljajo stranka Zagorje gre naprej, Združenje za napredek Zasavja, z 12 svetnicami in svetniki. Slovenska ljudska stranka ima v novi sestavi 5 svetnic in svetnikov, Gibanje Svoboda 4, Slovenska demokratska stranka 2, po en sedež pa sta dobili Nova Slovenija, Krščanski demokrati in Socialni demokrati. Stranka Levica je ostala brez predstavnika v občinskem svetu. Po končani konstitutivni seji smo pred mikrofon povabili župana občine Zagorje Matjaža Švagana. Ja, največji pozitivni občutek ali pa veliko veselje je bilo sigurno 20. novembra, ko so neposredno občanke in občani mi namenili skoraj 77% glasov. To je tisto, kar ti daje energijo za naprej. No, danes je bilo pa pravno formalno še v skladu z zakonom na občinskem svetu potrjen moj mandat, tako da sem danes nastopil svoj 8. Mandat in pripričan sem, da imamo odlični občinski svet, ki bo delal za razvoj Zagorske doline, kar je tudi vedno bil vzor v slovenskem prostoru, kako na kakšen način ne gojiti politične zamere, politiko iz nacionalnega nivoja prenašati na lokalni nivo, ravno nasprotno, delali smo vsi za razvoj, kdor je pa gledal politično, ga so pa ostali člani izločili v smislu nesodelovanja, ampak do danes se to še ni naredilo, tako da upam, da tudi v prihodnje ne bo tako. Te sem pričel svoj 8. mandat, niti enkrat v 8 mandatih nismo potrebovali večino prej stranke LDS, sedaj stranke Zagorje naprej. Če bi en pozetek vseh teh 7 mandatov, mislim, da je vedno bilo tam okrog 90% za predlagane predloge, ker veliko energije vložim prej v sklejevanje in nikoli nismo jim vključili tako imenovanega balarja stranke. Ravno nasprotno, moj interes je delati v korist vseh političnih strank. Seveda, kdor pa želi biti v opoziciji, ima pa vedno možnost glasovati proti in to je naša prednost, da delamo sklejeno z vsemi. Mi pripravljamo ponovno dogodke tako v športni dvorani, kjer bo koncert, prosti vstop, potem 2 dogodka, 29. december, 30. december,
ki ga imenujemo Silvestro pred Silvestrovim, tako da 31. se poslavljamo z prireditvijo ravno iz naslova COVID-19. Predvsem pa tisti, ki so delali, so ugotovili, da ni toliko ljudi več prišlo na prehoda v novo leto, ampak nismo ni zmanjšali, ravno nasprotno smo še povečali dogodke. Seveda naredili smo manjšo okrasitev, nismo razširili na celotno lokalno skupnost, upoštevali smo priporočila Vlade Republike Slovenije, ampak ne v zmanjšanju sredstev, ampak v zmanjšanju električne energije. Tukaj ne govorimo o evrih, ampak govorimo o elektriki, ki bo nujno potrebna za gospodarstvo, za gospodinstva. Seveda pa vidimo nekatere zgodbe, ki grejo pa ravno sprotno v lokalnih skupnostih, ampak kakorkoli že, dali smo jasen signal, da razmere so katastrofalne na področju elektrike in nihče ne ve, kaj nas čaka in sigurno je občina ena izmed tistih, ki se je priključila za zmanjšanje energije pri varčevanju za okrasitvijo. Minuli konec tedna so se v Trbovljah in Hrastniku znova srečali ljubitelji jamskih pohodov. Organiziran je bil namreč letošnji zimski jamatlon, adrenalinski pohod po rudniških rovih od Trbovelj do Hrastnika. Na jubilejnem 15. je knapovske ovire premagovalo 298 udeležencev v 81 ekipah. Adrenalinska peš preizkušnja 200 metrov pod zemeljskim površjem je bila tudi letos izziv. Vedno izberemo tudi najstarejše in najmlajše udeležence. Letos sta bila najmlajša udeleženec Miha Sučič, najmlajša udeleženka Tamara Ostejič, najstarejši udeleženec je bil Martin Hanžič iz Trbovelj, že nekaj let je tako, in najstarejša udeleženka Vladislava Kovač. Tako da je vedno to zanimivo pogledati, ker najstarejši so rojeni tam leta 1940 in še kako leto zraven. Podelili smo tudi priznanje za najbolj udaljeno udeleženko, to je bila letos udeleženka, ki prihaja izvorno iz Združenih držav Amerike, sicer pa sedaj študira v Franciji in se udeležila Erasmus Plus projekta na strojni fakulteti v Ljubljani. Potem je prišlo še nekaj zanimivih udeležencev iz tujine. No, podelimo pa vedno tudi priznanje za najbolj prestrašenega udeleženca, priznanje za najbolj simpatičnega in simpatično udeleženko, tako da je vedno zelo zanimivo. Še to je treba omeniti, najdlje so se pa danes, na današnji dan pripeljale udeleženke iz Proseka pri Trstu, ekipa treh punc, ki so že nekaj časa spremljale jamatlon in so se enkrat želele priti na to prireditev in danes so tu in so z njim zadovoljne. Udeleženci so tokrat prišli iz Slovenije, Španije, Francije, Italije, ZDA, Nemčije in Makedonije. Že maskoti prireditve pa sta pohodnici rekorderki iz Trbovelj. Doslej sta bili namreč na prav vseh jamatlonih in se zato nikakor nista mogli izmuzniti naši kameri. Evo, en lep pozdrav. Mi smo Vesele Huntrce. Jaz sem Mojca, to je Barbie. Don sicer še ena naša članica manjka, ker se je noga poškodovala, Sabina. In mi smo v bistvu ekipa, ko vsako leto hodimo na jamatlon, ker je jamatlon v bistvu za nas, ko smo Zasavke, Trbovčanke, pač nam zelo velik pomen, da tukaj pač to tradicijo naprej peljemo v Zasavji rudarsko. Tudi v bistvu se na ta način mi povezujemo skupaj, ker se premalkrat čez let vidimo. Smo pa zelo zadovoljni z izvedbo jamatlona. Zelo je fajn, da se mal razmigaš, da mal tudi vidijo tisto, ko pridejo k nam, kako je rudarsko življenje v bistvu poteku, s čim vsem so se mogli rudari srečati, da se mal laufa, plas, da si blaten, da se s pjerkmancem srečaš. Zdaj na zadnje smo ga lahko tudi mi krstili, ne smo bile že tokrat, ne. Tako da je bilo zelo fajna, taka res prijetna izkušnja in obljubimo, da se jo bomo še odeleževali, ker kot sem že prej povedala, nas to zelo povezuje in bomo še naprej na tem ustrajali, tako da
gremo z jamatlonom naprej. Jaz bi pa tudi povabila vse ostale, če imate slučajno kakšne pomisleke, pridite v Zasavje, ker pri nas je zmeri super. Jamatlon je zabaven, ni pa pretežek, tako da če se kdo boji, da bo preveč trpel, ne bo. Tako je Mojca rekla, malo bo to blatni, malo bo to umazani, ampak to je zmeri fajn. Tako da dobrodošli pri nas. Po opravljenem preizkusu je organizator poskrbel za malico, za savskim golažem, nastopila pa je zagorska pevka Neva M. Hafner. Priznanja udeležencem je skupaj s Perkmandelcem podelil hrastniški župan Marko Funkel. Minuli četrtek se je v rudniku Sitarjevec zgodil zanimiv dogodek. Priznan gostinec iz restauracij Kuhla in krčma na gradu Bogenšperk, Mitja Zadravec, je predstavil nove jedi, ki jih bodo obiskovalci litijskega rudnika lahko naročili po novem. Gre za zanimiv pristop, ki vključuje tradicionalne knapovske jedi v povsem novi preobleki, kar bo zagotovo navdušilo goste. Med jedmi pa je tudi nekaj trendovskih, na primer dušena svinska lička, skratka lepo za oko in še bolj za želodec. Vsekakor je ta projekt odlična pobuda za dvig turistične ponudbe v litijski občini. Ko smo prej rekli, so vse slabe kose mesa porabili. Mi smo porabili svinske ličence, slanino so jedli naši rudarji za rudarsko malco. Poleg kropirja so za oblikove hidrate dobili, pojedli tudi zelo velik fižola, ki je dal energijo. Zato smo ga sfermentirali, imate fermentiran bel fižol. Štrukli so nekaj tudi naša narodna jed. Svinska lička, omaka, malo kopriv od zvrta. Pa list, pa sadni lističi od vodnjova. Od 20 let je hitro minilo in po treh letih pauze, ko člani Big Benda Zagorje niso nastopali, je bil sobotni koncert posebna poslastica. V polni dvorani kulturnega centra Delavski dom Zagorje so člani zasedbe pod taktirko Gregorja Trohe navdušili z izborom glasbe, posebna gosta pa sta začinila dogajanje na odru. To sta bila brata Šalehar, Miha Šalehar, ki je prevzel vlogo povezovalca dogajanja na odru, in Matevž Šalehar Hamo. Slednji je z vokalom obogatil del koncerta in obiskovalce spodbudil k petju. Po koncertu pa je pred naš mikrofon stopila Renata Žnidar. Občutki takoj po koncertu, po tem našem prvem pokoronskem koncertu, so resnično fenomenalni. Občutki ob 20. obletnici, ob lepi obletnici, torej ob 20 letih delovanja, pa tudi še vedno ostaja ljubezen do glasbe, ostajajo naša trdna prijateljstva, mi radi rečemo, da smo kar ena velika družina, skratka, tisti, ki nas poznajo, vedo, da smo ena skupina navdušencev in občutki so res lepi. Veliko članov je od prvega dne v orkestru. To je bila skupina prijateljev pravzaprav, ki so igrali skupaj, ki so se igrali skupaj že v vrtcu, ki so igrali skupaj v različnih zasedbah, v takratnih dveh pihalnih orkestrih. To so fantje, ki so skupaj gulili šolske klopi. Skratka, to je ena skupina prijateljev, ki se je širila, dopolnjevala. Res je, težko je vzdrževati takšen sestav 20 let, bolj ali manj nespremenjen, čeprav ne popolnoma, seveda prihajajo tudi mladi in novi člani, ampak če je tukaj ta že prej omenjena ljubezen do glasbe, ki sem jo omenila, je lahko, se da. Na odru vas je pa presenetil tudi župan. Ja, župan Matjaž Švagan, ki nam resnično stoji ob strani vsa ta leta, nas bodri, je ponosen na nas in nam seveda tudi pomaga tako in drugače. Nas je zelo presenetil, kajti nismo vedeli. Resnično je presenečenje. Župan se je dogovoril s Filatelističnim društvom Trbovlje in Pošto Slovenije, da posebej v čast 20. obletnice Big Benda Zagorje izdelajo posebno znamko, pošto
poštni žig, ki bo na voljo na pošti Trbovlje in posebne razglednice. Tako da postavljena je tudi razstava in tudi te razstave še nismo videli, tako da si moramo ogledati, postavili so jo kar na skrivaj. Kot sem pa zdaj izvedela, pa bo postavljena do 17. decembra, torej razstava na temo glasbe. Tam je mogoče videti tudi te naše razglednice in znamke, poštne znamke in seveda tudi poštni žig. Tako da ja, to je bilo pa res veliko, veliko presenečenje za vse nas. Poglejte, že prej sem rekla, da so fantje, se pravzaprav, fantje z vseh vetrov bi lahko rekli na nek način. Big Band je specifičen sestav. Tukaj ne sme manjkati niti en član. Tukaj ima vsak glasbenik svojo vlogo in če nismo čisto vsi, potem ni orkestra. Ne? In nekoliko težje je, da se dobimo, ne vem, med tednom in tako naprej. Naši fantje žrtvujejo nedelje, hodijo na vaje. Tako da obljubiti, da se bomo prav pogosto oziroma veliko pogosteje pojavljali, ne morem. Ampak moram pa reči, da takrat, ko pa smo, je pa toliko bolj sladko, pa vsaj nevarnosti ni, da se nas kdo naveliča. Praznik rudarjev, dan svete Barbare, so v Hrastniku tudi letos obeležili malce drugače, kot je to sicer običajno v Zasavju. Niso se podali po rudarskih poteh nad ali pod zemljo in podobno, ampak so priredili namizno-teniški turnir posameznikov sveta Barbara. Turnir je bil medobčinski, saj so se ga udeležili posamezniki iz različnih predelov Slovenije. Letošnji, ki je potekal minuli vikend, je bil 16. po vrsti. V telovadnici Hrastniške osnovne šole Heroja Rajka je tako skoraj ves dan odmevalo udarjanje namizno-teniških žogic, ko so dvojice iz različnih krajev zagrizeno merile moči za najboljše. V Hrastniku imamo tudi aktivni namizno-teniški klub Hrastnik, ki ima pač najboljšega igralca Darka Jorgiča. Oni delajo na mladih ljudeh, to je glavni trener je Vesna Ojcešek. Mi smo se pa odločili, da bomo imeli rekreacijo. In rekreacijo imamo od 15. leta starosti pa do 84. leta starosti. Tako da imamo res zelo zanimivo. Imamo trikrat na teden v Partizanu. To je prva telovadnica v Hrastniku. Igramo na treh mizih. Je zelo lepo zasedenost. Imamo tudi dva Rusa učlanjena, sta prišla sem, tako da se res dobro zastopimo in tudi dobro delamo. Vsako leto imamo izlet na Kalo, piknik in pa zaključek leta. Udeležence je pozdravil tudi hrastniški župan Marko Funkel. Sam sicer namiznega tenisa ni aktivno nikoli igral, je pa ljubitelj tega športa in tudi navijač rojaka Darka Jorgiča. Poleg turnirja Sveta Barbara imajo na društvu tradicionalen tudi ekipni turnir Rudarska svetilka, ki poteka vsako leto v marcu. Pošteno smo zakorakali v veseli december in naša mesta in kraje se vse bolj odevajo v praznično podobo, polno okrasja, lučk in dobre energije. In prav je tako, naj bo ta mesec poln pričakovanja in upanja, da bo novo leto še bolj prijazno, kot je bilo to, ki se izteka. In živo pisane lučke naj prižgejo sreče v očeh in toplino v naših srcih. Takole so zažarele praznične lučke v Trbovljah in kdo ne bi bil očaran nad tem pogledom. Če vam le čas dopušča, si pojdite praznično okrasitev pogledati tudi v druge kraje po našem Zasavju. A ne pozabite, da je najpomembnejša tista luč, ki tli v nas. Dajmo jo vsaj v tem mesecu deliti z drugimi. Bodite lepo.